In se nadaljuje slovenski, poljski in češki premier Janez Janša, Mateusz Morawiecki ter Peter Fiala so na poti v oblegani Kijev. Tam se bodo srečali z ukrajinskim predsednikom Volodimirjem Zelenskim in ukrajinskim premierjem Denisom Šmigajlem. Poljsko-ukrajinsko mejo so z vlakom prečkali okoli 8 zjutraj, več pa kolega Žiga Šilak. Predsedniki poljske, češke in slovenske vlade so prvi tuji voditelji, ki bodo Ukrajino obiskali v času vojne. Namen obiska je izraziti podporo Evropske unije suverenosti in neodvisnosti Ukrajine. Med drugim bo delegacija predstavila evropski sveženj pomoči. Delegacija kieruje się do Kijowa. W Kijowie dzisiaj odbędą się spotkania z panem prezydentem Zełenskim i z premierem Szmyhalem. W Kijowie poza bardzo wyraźnym i mocnym sygnałem wsparcia całej Unii Europejskiej dla walczącej o wolność Ukrainy zostanie zaprezentowany pakiet konkretnego wsparcia. Delegacija, v kateri je poleg premierjev Janše, Fiale in Morawieckega tudi podpredsednik polske vlade Jaroslav Kaczynski, je v Ukrajino odpotovala po posvetovanjih s predsednikom Evropskega sveta Charlesom Michelom in predsednico Evropske komisije Ursulo von der Leyen ob robu neformalnega srečanja evropskih voditeljev v Versaju. Na novinarsko vprašanje, ali Evropska komisija obisk podpira, je glavni govorec komisije odgovoril. It is obviously not for us here in the Commission to decide which channels member states use in order to have contacts with President Zelensky. This is something for the member states concerned. But we certainly endorse, of course, the fact that the member states express their strong solidarity vis-a-vis Ukraine and to President Zelensky. Obisk premierjev je že pohvalil predsednik Pahor. Premier Janša pa je na Twitterju zapisal, da je Ukrajina na poti v Evropsko unijo. Ob tem se je zahvalil Ukrajini, ker brani Evropo in temeljne evropske vrednote.